Drage dame, spoštovani gospodje, dober večer. In dobrodošli na današnjem večeru, na katerem bomo počastili prvič v taki obliki ne samo glasbo, ne samo naš pihalni orkester, ampak tudi umetnost filma. Film in glasba sta bila že od samega začetka usodno povezana. Prvi filmi namreč niso imeli zvočnega zapisa, igralci niso bili na sliki slišani in glasba je bila tista, ki je projekcijo naredila še posebej zanimivo. Ampak filmski trak v štartu tudi še ni bil, ni še imel možnosti biti nosilec zvoka. Zaradi tega so v prvih projekcijah tehnološko zadevo rešili na ta način, da je v kinodvorano poleg filma prišel tudi paket not, seveda ob predpostavki, da je v kinodvorani bil plačan pianist, ki je zraven projekcije v živo tudi igral. Kasneje se je seveda razvil tudi film, ki je imel nosilec zvoka in je pianist bil ob službo. Kasneje se je ob tranziciji tega nemega filma in kasneje zvočnega filma zgodila še ena preobrazba. Igralci, ki so svojo kariero začeli kot igralci nemega filma, recimo Charlie Chaplin je tak primer, kasneje zelo pogosto niso uspeli narediti tranzicije na igrani, na glasovni film in je bila potrebna v bistvu čisto nova generacija tistih, ki so prevzeli film kot nov igran glasovni medij. No, danes seveda se živimo v drugačnih časih, ampak spoj glasbe in filma še vedno obstaja. Orodja, s katerimi današnji skladatelji izdelajo filmsko glasbo, so seveda čisto drugačna. In ker sta tako film kot glasba ločeno in v paru od takrat prehodila že kar veliko pot, je tudi današnja izkušnja filma in glasbe čisto drugačna. Seveda včasih se zgodi, oziroma tako bomo rekli, film oziroma glasba je tista, ki filmu pogosto da tisto pravo vzdušje, da nas strese, da nas zmrazi, da jočemo, da se smejimo. Ampak včasih glasba te okvire preseže in postane samostojno delo. In danes je koncert takšne glasbe. Tiste res najboljše filmske glasbe, ki je lahko slišana in zaigrana samostojno. Prva skladba, ki jo bomo danes slišali, prihaja iz filma Rocky. Ne vem, koliko od vas je seznanjenih, ampak Rocky je film, ki ga je v štartu Sylvester Stallone ne samo odigral, ampak se ga tudi zamislil in napisal prvi scenarij. Takrat Sylvester Stallone še ni bil nek znan igralec, ni bil sploh v bistvu nihče nekaj dosti vedel zanj. In producenta Irwin, mislim, da je bil Winkett in Robert Cardiff, sta mu za ta scenarij ponudila $350,000, kar z vso inflacijo danes nanese kar ogromno denarja. Kljub samo, da je bil Sylvester Stallone takrat v bistvu že toliko na psu finančno, da je dejansko svojega psa prodajal, je postavil pogoj. Je rekel, ja, ok, vam prodam scenarij pod pogojem, da jaz v njem igram glavno vlogo. Sta rekla, ok. In potem sta šla s tem scenarijem do United Artists studija, sta rekla, ok, mi imamo ta film, to bo ful dobro, ampak tak je to napisal, hoče igrati. V United Artists so rekli, ne, ne gre, mi hočemo Roberta Redforda ali pa Ryana Reynoldsa. In spet so se začele ta pogajanja, ampak nekako jim je uspelo, da so vendar do tega prišli. Celoten budžet filma je bil 1,1 milijona takratnih dolarjev. Od tega sta se producenta za slabih $100,000 zapufala in vzela hipoteko na hišo. Tako da, kar meni daje misel ob tem filmu je, kaj je tisto, zaradi česar ljudje dejansko uspejo. In kako je po drugi strani možno, da so ljudje, ki so, bi rekli v angleščini, uspešni across the board, ki so uspešni v večjih panogah hkrati. In mogoče je to ravno ta talent, da poleg tega, da trdo delaš in da dobro delaš, tudi to, da znaš v ključnih trenutkih zastaviti vse, kar imaš. Mogoče je tudi to. In tak je mogoče tudi
Arnold Schwarzenegger, še en tak mesičjak, ki je, kar malo ljudje spet vejo, pred kariero v mišicah in v filmih, oziroma po karieri v mišicah in pred kariero v filmih, imel izredno uspešno kariero kot nepremičninski agent. In tam je on prvič zares obogatel. In danes je že v svoji četrti ali peti reinkarnaciji kot guverner Kalifornije. Tako da, to je eno tako uvodno razmišljanje, kako do tega pride. Tako da, jaz vas še enkrat lepo pozdravljam in vas prepuščam v roke našega dirigenta, Simona Tomažiča. Simon, hvala. Glasba iz filma Rocky. Naslednja skladba prihaja iz veliko novejšega filma, ki je nastal v čisto drugačni tehniki, že popolnoma digitalno, z računalniškimi modeli in na načine, ki so bili še mogoče v času nastanka Rockyja, sploh pa včasih nemega filma, popolnoma nepredstavljivi. Ena takih zanimivosti iz
ki pa v bistvu niti ni tako nenavadna za filmski svet, je, da igralci, ki so dali glasove za, za telerisane oziroma animirane junake, se v principu nikoli niso srečali. Vsak je bil posnet zase. Običajno je to zaradi tega, ker so ti ljudje zelo, zelo zaposleni in je težko vse dobiti ob istem času na isto mesto, oziroma drago. In je način, da se produkcija, da se cena produkcije zniža ta, da pač snema vsak zase. In zares dobri igralci znajo te stvari dobro modulirati, znajo svojim glasom tako dobro odigrati, da se to pozneje sploh ne opazi. Kar je posebej zanimivo je, da je Mike Myers, ki je posnel glas Shreka, kasneje, ko je bil glas že v celoti posnet, o svojem izdelku dobil dvome. Zdelo se mu je, da to ni to. In je rekel, kaj pa, če bi mi še enkrat to posneli. In so šli snemati še enkrat. Tokrat je za glas uporabil škotski na glas svoje mame, oziroma sploh tisto intonacijo, s katero mu je ona brala pravljice, ko bil majhen. Ampak pazite to, novo snemanje je koštalo takratnih 4 milijone dolarjev. Tako da pred 15 leti, to je recimo kakšnih današnjih 6. Kar je mene spomenilo še na eno stvar. Namreč, ko sem bil na fakulteti za arhitekturo, sem si enkrat kupil to knjigo o Ivanu Vurniku, slovenskemu arhitektu, in noter je tudi en njegov citat, kjer točno isto stvar razlaga. In pravi tako, kljub temu se lahko zgodi, da arhitekt šele med delom vidi, da iz kateregakoli vzroka njegovo delo ne more doseči popolnosti. Ne preostane mu drugega, kot da začne znova. Ne glede na stroške, tudi če je 4 milijone dolarjev. Ob spoznanju, da v projektu ni vse v redu, ne sme priti noben projekt arhitekta do izvršitve. Honorar, pravi Vurnik, skopni zelo hitro. Nezrelo delo pa ostane arhitektov večni tožnik, ki mu preti z maščevanjem, pravi, včasih še po njegovi smrti. In to je takrat meni kot študentu, pa tudi danes mi še zmeri, da pogosto misliti. Ne? In to je verjetno tudi eden od tistih menikov, ki loči dobre od najboljših. Glasba iz filma Shrek. Thank you.
The Mission, Mission, je film, v katerem sta zaigrala Jeremy Irons in Robert De Niro. Govori o misijonskih, ne ravno avanturah, ampak o misijonski dejavnosti. In ta je tista, ki meni včasih pogosto daje neke pomisleke, ne, o tem, da se ljudi, ki živijo v harmoniji z naravo, iztrga iz nekega naravnega okolja, iz neke njihove primarne biti in da se jim usili neke nove navade, ki s tistim krajem, s tistim rastlinjem, s tistim načinom življenja nima kaj dosti veze. Kljub samo današnji misijoni niso nujno taki, recimo Pedro Opeka je verjetno primer nasprotnega, tistega, ki stvari rešuje. Ampak to je dilema, ki jo verjetno danes ne bomo rešili. Kar je posebej ganljivo tudi v tem filmu je, da ob skladbi, ki jo bomo danes slišali, Gabrieleva oboa, tudi tisti indijanci, ki prihajajo iz džungle, ki so navajeni čisto drugih zvokov in ritmov, ganjeni poslušajo to melodijo. In to nam daje misel, da je glasba mogoče kljub samo univerzalen jezik, ki premošča še tako velike kulturne, rasne in kakršne druge razlike. Danes bomo slišali tudi prvega solista, Nate Frank na trobenti, Gabrieleva oboa. Thank you.
Petelini zajtrk je eden najuspešnejših, če ne celo najuspešnejši slovenski film. Zdaj, ko smo napovedali Rokija, smo uvodoma začeli z razmišljanjem o ustvarjalnosti Silvestra Stallonea, ki je uspel praktično sam ustvariti cel film. Celo sfinanciral ga je do neke mere. Gre za izjemno vizijo nekega človeka, ki se odloči in reče, to bom naredil. Po drugi strani pa naša ustvarjalnost pogosto nikoli, oziroma nikoli ni v resnici samostojna. Vedno gradimo na delu nekoga drugega in mogoče Petelini zajtrk tista postaja, na kateri se lahko tudi o tem pogovarjamo. Namreč režiser ni napisal izvornega besedila, tega je napisal Feri Lanšček, slovenski pisatelj. Ampak tudi Feri Lanšček v končni fazi, če damo na stran Petelini zajtrk, pogosto išče svojo inspiracijo drugje. In recimo njegov roman Namesto koga roža cveti je nastal potem, ko mu je Vlado Kreslin pokazal pesem, še predno je šla v javnost in obstaja nek citat iz intervjuja, kjer Feri Lanšček pove, da ga je pač toliko ganila ta pesem, da je rekel, v trenutku sem videl pred sabo cel roman in sem ga moral napisati. Tako da to je ena druga, neka druga oblika ustvarjalnosti, ki gradi ravno na teh delih preteklih umetnikov. In pred leti se spomnim, da sem gledal na internetu en dokumentarc, kjer je avtor poskušal argumentirati, da praktično vsa naša kreativnost temelji na delu nekoga drugega in da največ, kar mi lahko naredimo, je, da imamo tri metode, ne? Da bodi si nekaj kopiramo, bodi si modificiramo ali pa celo združujemo neke pretekle elemente in pri tem dodajamo nekaj novega, svojega oziroma to počnemo na svoj način. Tako nekako je nastal tudi Petelini zajtrk. In danes bomo ob skladbi Gardelin slišali naslednjo solistko Tino Križman, ki nam bo nekaj lepega zapela. Mariče. Touch it.
Naslednja filmska franšiza je ena, ki je ni potrebno posebej predstavljati. Skozi glavnega igralca je doživela že 6 inkarnacij. In zanimivo je opazovati, na kak način se ta naš igralec spreminja in kaj si mi mislimo o njemu. Ampak recimo, ko je Ian Fleming pisal Jamesa Bonda prvič, je povedal, da je takrat v mislih, pač pred očmi se mu je kot videz Jamesa Bonda prikazoval takratni popularni ameriški pevec Hoagy Carmichael. In to je on. Ne? Tako naj bi Bond v resnici oziroma prvič zgledal. Enkrat kasneje sta se potem Fleming in en stripovski risar usedla in sta tudi narisala mogoče še malo bolj natančno verzijo in je potem takle. Zdaj, od kje pa sploh pride ime James Bond? Danes to ime zveni zelo, tako bi rekli, fancy, ne? Zelo ima svojo težo, če nekdo reče, jaz sem pa James Bond. Ampak dejansko originalni James Bond obstaja. Ta človek je v resnici živel, ni bil agent, bil je pa ornitolog. S ptiči se je ukvarjal in je zgledal malo drugače od tistih ta drugih. Imel je pa ime, ki je Janu Flemingu kar dobro zvenelo. Namreč Jan Fleming je povedal, da je hotel ime, ki zveni kar se da običajno, kar se da vsakdanje. In James Bond je bil ornitolog, Fleming je nekje našel njegovo knjigo in je rekel, to. Pisal mu je, če lahko uporabi njegovo ime, ta je rekel, lej, ti kar. Je rekel, I'm fine with it. Ne vedoč, da bo zadeva postala tako kultna in tako uspešna. Je pa ta tema ornitologije skozi franšizo Jamesa Bonda se še kar nekako prijela. Tako da knjige tega originalnega Jamesa Bonda se včasih pojavijo celo v kakšnem kadru filma, pa tudi James Bond kot sam lik, če boste pazljivo spremljali celo serijo, ima pogosto malo afinitete do ornitologije, včasih kakšnega ptiča skozi daljnogled ulovi. Ampak v tejle Die Another Day, ne ravno epizode, ampak v filmu, Pierce Brosnan dejansko drži ta pravo knjigo, ta pravega Jamesa Bonda, ornitologija nekih vzhodnih, ne vem, kjerih ptičev. Tako da to je taka zanimiva stvar v zvezi s Jamesom Bondom, da je pač to bil en tak profesor, ki je ptiče rad gledal. Ok, mi gremo pa na glasbo iz Jamesa Bonda, nič, nič, 7, gremo. Thank you.
Cinema Paradiso je italijanska filmska uspešnica, italijanska filmska klasika, v kateri se je režiser hotel pokloniti, takrat so že slutili o tem, umirajoči tradiciji tega, da gremo v kino, da je ogled filma družabni dogodek, da se ne tiščimo vsak zase doma pred nekimi monitori. Takrat je seveda glavna konkurenca filmu bila televizija, danes so, je tak zaslon že toliko, da jih ne znamo prešteti. In je hotel posneti neko tako veljivo zgodbo, o kateri bi naredil slavospev temu doživetju. Ni pa to edini tak film, takih filmov je bilo več. Mogoče je na Mrzloga naredil še vtis film The Majestic, v katerem igra Jim Carrey. Seveda, tisti, ki smo malenko starejši v tej dvorani, se spomnimo, da smo imeli kino tudi v Ilirski Bistrci. In ogromno anekdot je s tem v zvezi. Seveda, mogoče ni bil tako fancy, kot si običajno predstavljamo, ampak rdeči stoli, ki so tudi tukaj noter, pa neka zlata taka barva, neka taka mehka svetloba in ta celuloidni trak in kokice, ki se prodajajo na vhodu. V nekih fragmentih smo tudi mi to imeli. In to je tisto, zaradi česar smo šli v kino, ker smo se včasih znali tudi stisati med sabo, predvsem pa v teh projekcijah uživati kot v družabnem dogodku. Tako da, predno se je takrat naš tisti prvotni kino porušil, sem se jaz vzel en popoldne časa in čeprav je bila zadeva že zelo, zelo izropana, sem šel te stvari poslikati in sem te stvari tudi javno objavil brez avtorskih pravic, tako da lahko vsak te fotke uporablja tako kot hoče, ker se mi zdi, da je prav, da je na ta način neka naša dediščina dokumentirana in da vsaj skozi fotografijo ostane del sedanjosti, da nas na nek način plemeniti. Tako da, če si malo pogledamo, moram tudi jaz malo nazaj škigati, tako je izgledal ta naš kino predno, oziroma dokler je še vsaj za silo deloval. Ene tiste zadnjih uspešnic tukaj noter so bile Jurski park, recimo, ki je bil večkrat razprodan, potem Titanic v 90-ih je bil pa že v tej dvorani, kjer smo danes. Jaz se spomnim, da sem bil za Titanic mulc in sem, ker sem videl, da se karte ful dobro prodajajo, to je bil moj prvi tak biznis, ker sem karte švercal tle pred vidmom. Ker sem jih kupil nek desetko, ker sem si lahko prvoščil, pa sem jih prodal za nek pol več, recimo, ne? Tako da je bil za pico sladoleta, kaj sem takrat. No, tako je bilo tik pred rušenjem. In tako je bilo noter. Zdaj, tisti, ki se spomnite, jaz imam tukaj dole vzel, da se lahko obrnem, ker moram malo vseeno gledati. Tukaj so bili, če se spomnite, posteri, tukaj je bila tista kabina, kjer je ena gospa delala noter pa karte prodajala in tukaj smo pa stali v vrsti. Tu je še ta pogled na kabino. Na drugi strani, tu je pač vhod, bil na Bogadu, če se spomnite, tukaj je bil velik poster Bitka na Neretvi,
ki je bil tako res epik. Mislim, takih posterjev ni danes. In to je bila pol tik pred rušenjem dvorana, ko so sneli že vse stole in vse ven. Če ima kdo fotke notranjosti, dokler je zadeva še funkcionirala, se je toplo, toplo priporočam. Pač jaz vem, da vsak je nase navezan, ampak pri takih stvarih se človek mora malo odreči avtorskim pravicam, pa dati stvar v javnost, pa objaviti v časopisih, v knjigah in tako naprej, ker je to edini način, da se vsaj malo hrani, da se kopije razmnožijo. No? Tako da tako je bilo noter, tik pred rušenjem, še pogled z druge strani proti projekcijski sobi in to je bila projekcijska soba, tik predno so, se pravi, stvari šlo v stročje, tle so luknje za projektorje, tukaj je bila vsa ta operacija, operacijska konzolna plošča in na vratih je bil ta Jurski park kot zadnji res velik film, ki se je noter vrto, oziroma bil vsaj masovno obiskan. In tako je bilo zunaj, če še enkrat pogledamo. Pa se je zrušilo in tako je danes. Dobesedno danes, to sem danes ob dveh stikov. Res. Tako da, vsi tisti, ki smo zaljubljeni v celuloidni trak in v filme, smo zagotovo potočili kakšno solzo tudi ob tem filmu. Mogoče sem za kontekst tistega, kar se bo na projekciji rolalo. Ta fantič pomaga temu kinooperaterju. Ta kinooperater pa je v vasi imel, ne vem, od cerkve, od župnika se mi zdi, zadano nalogo, da vse take malj bolj žgečkljive prizore predhodno izreže iz filmov in cenzurira. To je župnik ukazal. In deček je seveda bil nad izrezanimi prizori kar fino navdušen. Ampak posledično vas tistih 30-40 let, dokler je bil ta operater zaposlen, ni videla enega poljuba. In na koncu filma, zdaj pa, vejte, film je iz 80-ih, a ne vem kdaj, bomo dali spoiler, ne? Če ga do zdaj niste pogledali, bomo ga lahko skladimo. V glavnem, na koncu se temu dečku kot odraslemu človeku zavrti montaža vseh teh poljubov, ki so bili izrezani tekom njegovega otroštva. In je tak zaljubljiv prizor na koncu filma, ob zaljubljivi glasbi, ki bo zraven igrala v život, kako v starih cajtih, ko je bil film nem in so note prišle zraven v kino dvorano. Ok, izvolite.
ponovno gremo na domač filmski teritorij. Ne čakaj na maj, je film, enimo tudi reče Vesna 2, slovenskih avtorjev. Ježek sicer ni napisal scenarija, je pa napisal besedilo za naslovno skladbo, ki jo bomo danes slišali. In če nadaljujemo mogoče tisto razmišljanje o Arnoldu Schwarzeneggerju, Ježek je tudi en tak kaliber, ki je bil uspešen ne samo kot tekstopisec, bil je uspešen kot igralec, bil je uspešen kot pisec, kot avtor besedil, celo pevec, marsikaj je počel, ne? Kar spet daje človeku misel, da obstajajo ljudje, ki enostavno pogruntajo, ne? Ki znajo stvari narediti na marsikakšen dober način. Tako da, tudi njegovi, v bistvu zanamci, recimo najbolj znana je, vsaj meni, no, ali pa mogoče najljubša, Nana Milčinski, njegova vnukinja, ki je izdala že dve zgoščenki. Prva je res njemu posvečena, ker je uglasbila njegova besedila. Mislim, da so zelo lepo narejena in je res prijetna za poslušati. Ampak danes se kljub samo vrnemo nazaj. Danes se vrnemo na Ne čakaj na maj in ponovno mislim, da Tina Križman, ne? Kar izvolite. Pozdravljeni še enkrat. Ok, tako imate vsi poznamo, tako da vi morate pomagati pet. Da vam jaz imela manj treba, prav? Ok. Eva, Eva, E. Prihaja sklop večjih sklad avtorja, pa ne ravno avtorja, ali pa vsaj izvajalca, ki ga ponovno ni treba posebej predstavljati. Elvis Presley je del kulturnega spomina, del ne samo kulturnega, mogoče kolektivnega spomina marsikoga od nas. Postal je ikona,
postal je tak, da ga mnogi oponašajo in ne samo v glasbi, tudi v filmu je pustil nek svoj pečat, čeprav mogoče malo manjši kot v glasbi. Kakorkoli, danes bomo slišali njegovih nekaj pesmi, Suspicious Minds, American Trilogy, Can't Help Falling in Love. Predvsem ta American Trilogy je posebej zanimiva. Gre za, v slikarstvu bi temu rekli, triptih, ne, trojček skladb, ki imajo posebej zanimivo zgodovino. Gre za tri skladbe in sicer Dixie, All My Trials in The Battle Hymn of the Republic, oziroma, ja, The Battle Hymn of the Republic. Kar je posebej zanimivo, da prva in zadnja, Dixie in The Battle Hymn of the Republic, izhajata iz časa ameriške državljanske vojne, tam se pravi 1860-1850, tam nekje. So takrat, ta prva, ne, ta Dixie je bila nekako himna, prepevali so si jo na tej modri strani, bi damo rekli, konfederaciji, dočim ta The Battle Hymn of the Republic je bila pa himna Uniona, ne, tistih, ki so se borili proti suženstvu, teh bolj plavih držav, ki so tudi danes na volitvah običajno še malo bolj modre. Ta umestna, ne, All My Trials je pa dejansko ponarodela, oziroma mislim, da vsaj besedilo so kasneje napisali, ampak za vse tri se je nekako izgubila sled o pravih avtorjih, ni čisto točno jasno, je pa uspavanka, ki je bila doma iz Bahamov v izvorni melodiji. Tako da gre za tak zelo zanimiv venček, ki je zbran iz vseh vetrov in nas nekako ponese v tisto porodno fazo ameriških zveznih držav, ameriške skupnosti in Elvis, mislim, da kot tista najbolj tipična ameriška hamburger, Coca-Cola, McDonald's ikona, je bil ta pravi, da to zapoje in spravi skup. Ne? In danes, naš današnji Elvis bo pa Sandy Cecada. We got on the track, I can't walk out, because I love you too much, baby. What did you see? What did you want to find? Where do you believe? Baby, what can't you see?
Because I love you too much, baby. Don't you know I'm caught in the trap? I can't walk out. Because I love you too much, baby. And don't you know we're caught in the trap? Because I love you too much, baby.
V imenu vseh godbenikov se zahvaljujemo voditelju Marjanu, solistom Tini in tako imenovanem Peku ter Simonu in seveda tudi solistu na trobenti. Evo, to je darilo. Priti. Jaz se pa zahvaljujem voditelju. So potrebni. Ja, hvala tudi vam. Jaz čisto iz osebne strani. Zdaj sem se edini vzel šanso, da govorim pač tako je, ker si voditelj. Imaš monopol nad mikrofonom, ti pa. V glavnem, jaz sem z orkestrom sodeloval že preden, nekaj časa sem tudi špilal v orkestru, ampak sem z orkestrom prvič sodeloval točno v tej vlogi kot voditelj, ne vem, kdaj je že to bilo. Potem sem nekaj časa igral z orkestrom na drugem tenor saksu. In zdaj sem ponovno nekje v neki satelitski orbiti tega ansambla, bodi si kot voditelj, bodi si kot nekdo, ki za kakšne stvari ozad malo poprima včasih in me zelo veseli videti, da orkester še zmeri živi, da orkester še zmeri ima tudi podporo vas publike in da se ta energija prenaša in transformira naprej. In jaz upam, da bo tako naprej tudi ostalo, ker se mi zdi, da ta veter paše v to dvorano, paše v Bistrc in iz tega naslova vas tudi prosim, oziroma nagovarjam, zunaj je škatlica za prostovoljne prispevke. To pot se zbirajo za poseben namen in sicer za nove obleke, ampak ne kvante to pot, ampak za tako imenovane soft shell, te zunanje obleke, da jim ne bo mraz, ko igrajo budnice in sploh kakšne take bolj zimske zunanje špile. Tako da ste vabljeni oziroma naprošeni, da kaj malo ga stisnete zraven, da se bo to prej zgodilo in potem bodo verjetno tudi večkrat oziroma bolj korajžno igrali, kadar vreme ne bo tako lepo, kot je danes. Zdaj pa še zadnji današnji štikelc, bi rekli Pink Panther, eni smo z njim zrasli in ta lepa, znana melodija, običajno najlepše na saksu zazveni, kako jo bomo danes slišali, pa bomo videli in slišali zdaj. Hvala še enkrat. Thank you.
Bravo! Bravo, izreden koncert. Moram čestita Simonu in vsem muzikantam, da kaj tašnega še nisem videl. Se strinja ste? Je taka lepa predstava, pa Krebel, ki je vse to odrihtal, izredno. Žal je lahko tistem, ki niso danes tukaj. Hvala.